Samostojnost bi po meni precej, ne, praktično en velik del življenja. Povezavi z družino, vsekakor in s krajem, kjer sem se rodil. Seveda, ta neizmerna ljubezen do dvokoles in svobode, ki v tistih letih, ko smo bili mladi, ne, ni bilo na izbiro veliko. Bil je rok in bil je Tomos. In če si bil Tomos, je bilo, kot da si imel najmanj, kot da si imel Honda ali pa Kawasaki. In tisto mladostniško, bomo rekli tudi divjanje na momente, je bilo zame eno od lepši del mojega življenja, kajti s temi motorji oziroma dvokolesi smo se prevažali iz Hrvatinov do beograjske plaže pa do Debelega rtiča in bi rekel, se počutili nesvobodni. Mi smo mislili, da smo v raju. Na zapadu ništa novo, mole se i tugu, razsipaju štede, traže na duše. Tomos je v moje življenje prišel načeloma nekje takoj po osnovni šoli, ko sem se upisal na pomorsko šolo v Piran. In sem takrat v bistvu dobil prvi Tomosov motor, ki je bil avtomatik. Ampak ker avtomatik ni bil fancy za one čase, sem ga hitro zamenjal za tašno štirko, kot je zdaj tukaj. In potem je bil to kar precej časa moje edino prevozno sredstvo, tudi do šole marsikdaj. Bilo nas je namreč kar precej v moji družbi, ki smo imeli take motorje. In smo s temi motorji potem načeloma tudi se vozili med vikendi, v bistvu po šoli, punce smo prevažali naokoli, tako da je bil nek stil življenja. In nov slog življenja je krojil tudi razvoj marketinške in oglaševalske stroke, ki ni bila sicer značilna za države socialistično ureditvijo. Jugoslovanski marketinški strokovnjaki so si prav v obdobju od 60. do 80. let prejšnjega stoletja trdno prizadevali, da bi oglaševanje, ki se je začelo spogledovati z Zahodom, približali političnim elitam. Tovarna Tomos je imela izredno učinkovit propagandni oddelek. Vse to izvemo na obisku v muzeju Tomosove zgodovine v Kopru, ki ga je ustanovilo društvo Tomos. Stevo Vujič, glavni entuzijast, čigar ideje so še pred leti veljale za utopične, je uspel uresničiti dragoceno postavitev še delujočih motorjev v originalni barvi, ki jih je iskal po celi Evropi. A pojdimo na začetek. V kakšnih okoliščinah je leta 1954 nastala tovarna motornih vozil Sežana, ki so jo nato premaknili v Koper? Težko je seveda zaobjeti vse razloge, zakaj pride do te odločitve, zakaj tudi v takšnem obsegu se zgradi tovarna. Mogoče verjetno je tukaj posredi tudi Titova pripomba, ko je obiskal to nekdanjo cono B svobodnega tržaškega ozemlja. Po priključitvi Jugoslavije leta 1954, da je treba tudi na tem območju zgraditi močen industrijski center, ki bo seveda osnova gradnje socialistične družbe. Moramo se zavedati, da to območje do leta 1954 ni bilo integrirano še popolnoma v jugoslovanski okvir. In po drugi strani pa Tomos tudi odgovarja neki novi usmeritvi ekonomije v potrošniške potrebe. Gradnja nove družbe v kompleksnem večkulturnem prostoru povojne Severne Istre se je kazala tudi z gradbenimi posegi. Mednje spada Tomosova stolpnica, takratnega ekskluzivnega projektanta, arhitekta Eda Mihevca, ki naj bi bila simbol novega krasnega sveta socializma. Svojo višino je želela preglasiti zvonik, simbol starih, premaganih obdobij. Iz razgledne ploščadi nekdanjega samskega doma se še danes najlepše vidi Severni Jadran. Tomosov nebotičnik je danes kraj spomina in pozabe. Če tudi postavitvi tujek v mestu je postal simbol povojne prosperitete, ko sta novo nastala Luka Koper in tovarna Tomos predstavljala najmočnejša ekonomska stebra. Ta štirka je delala, tudi če v vodo padla, pa si jo ven. Praktično tam si je rabil samo rezervno svečko, pa tiste štifte od propelera, če si kam zadev, da se je zlomil. Avtomatiki,
so bili, ja mislim, da je bilo Jugoslavija polna teh povsod, bili so zanimivi. Potem seveda sem jaz tle želel tudi barvno, tudi bolj približati mladim kupcem in seveda je bilo treba barvno skalo popolnoma spremeniti, prilagoditi njim. Takrat se spomnim, da smo tudi v inštitutu imeli še tako ne kreganje, ampak prijateljsko prepričevanje, ko sem jaz konstruktorje, recimo inženjer Mihevca, prepričeval, da popolnoma nič ni važno, če je njemu všeč barva ali pa če je meni, je recimo prišel pa je rekel, a Tomo, ma tebi ta barva je všeč? Sem rekel, ne. Ja pa zakaj potem daješ? Zato, ker boš videl, da bo mladim všeč. In dejansko je bila. In to so bile take. Pričali smo glupe stvari, pili uvijek isto vino, beskonačno v kafani. Ergonomičnost, tehnologičnost in trajnostni razvoj sta bila vedno v spredju oblikovanja Igorja Rose, ki je na Tomosovem inštitutu delal 11 let. Sledenje že uveljavljenim oblikam, ki je bilo takrat zelo pogosto, je zavračal. Lahko tudi rečemo, da je bilo njegovo razmišljanje pred časom. Danes pa govorimo o njegovih motorjih, denimo ATX-u, BTE-ju in modelu Top Tank za ameriško tržišče, da predstavljajo brezčasno oblikovanje. Napovedal je tudi novo dobo skuterjev, ki jih žal v Tomosu niso uresničili. Saj so se oprijemali mopedov, katerih prodaja je nato prav zaradi porasta italijanskih skuterjev strmo padla. In kakšne modele so si želeli Američani, je Rosa preverjal od Washingtona do Atlantic Cityja. Vsi te dileri so povedali, da rabijo model Top Tank. Ne? Jaz nisem niti vedel, kaj to je. Ne? Za nas je tank. Za njih je bil pa rezervar. Se pravi, rezervar zgoraj. Ne? In seveda, jaz sem pač povedal, da so mi v Tomosu zažugali, da ne smem nič obljubljati, ker nisem jaz tisti, ki kaj obljubim, ne? Ampak jaz samo poizvedujem. Ne? Seveda sem že med vožnjo pač dobil idejo, kako bi jaz to naredil. Ne. Takoj, ko sem prišel v Koper, je telefon že zapel tudi v Kopru in ker sem se dogovoril z njim, pač sem rekel, glej, jaz ne smem obljubiti, lahko pa njim poveš, da idejo imam, da jaz bi to znal narediti. Ne. In tako je tudi povedal. Ne. Tako da so bili ful jezni, ker sem sploh kaj povedal, takega, kar bi pol bilo potrebno izdelati. Ne. Tako da sem mogel najprej poročilo napisati v pol ure, pol sem moral naskicirati v enem dnevu, v enem popoldnevu in tako sem v bistvu jih prepričal za mojo risbo, tudi naše domače. In Američane tudi. Ne. In tako je pol prišel ta model tudi do kraja, da smo ga naredili. Ne. In se dolgo let izvažal v Ameriko. Ne. Institut je bil takrat, lahko rečem, to je bilo zakladnica strokovnosti in znanja. Res verjetno v Jugoslaviji dvomim, da je obstajalo nekaj, kjer je bilo toliko nakupu strokovnjakov, delo je bilo zelo prijetno, ko sem jaz nekaj novega razvijal, oblikoval, so bili veseli. Dizajn je bil cenjen, zato ker takrat je le prišlo od tistega, da se je vedlo, da ni samo kvaliteta, ampak da je tudi, da kupuje se tudi zunanji zgled. Ni bilo enostavno, ker večina instituta je bil tehnični kader, ki jim je bilo tehnično dosti bolj pomembno, matica, šrauf, vse to, kot pa kako zgleda, vse to ni važno. No, ampak zelo hitro se je pogruntalo, da je to zelo, zelo pomembno. Se spomnite tistih bonov bencinskih, narja ni bilo, ne? Tako da nek model za APN6, ko sem oblikoval rezervar, kar na lepem, ko je bil končan, so rekli, ja, premalo goriva drži, mora držati vsaj 5 litrov, toliko kot bencinski bon. No in sem moral naknadno širiti rezervar,
ga potapljati v vodo in na osnovi izpodrinjene vode sam izračunati, a ima 5 litrov ali ne. Boj za gospodarski in družbeni napredek v tistem času je s programom razvoja narekoval podjetjem naj v večji meri upoštevajo pomen, ki ga prinaša razvoj znanstvenih in raziskovalnih del in strokovnosti. Takole so poročali Tomosovci leta 1969. Glede na naš razvoj je tovarna ustanovila svoj inštitut, kar zgleda, da deluje zelo uspešno. Saj se že zunaj na tržišču vidijo vidni rezultati našega dela. Smo v preteklosti skrbeli za to, da smo nekoliko več planirali kadrov oziroma štipendistov na raznih šolah, srednjih in visokih šolah. To nas v sedanji situaciji do neke mere rešuje, čeprav vemo, da pridijo ti kadri iz šol še neizkušeni, vendar računamo na kadre, ki jih že imamo, da bodo napredovali in zasedli te pozicije. Iz obiska v Tomosu vsekakor lahko zaključimo, da se ta kolektiv še kako zaveda pomena znanja za njegov sedanji in pa prihodnji razvoj. Da pa ima kljub temu, da je na tem področju že veliko naredil, še mnogo odprtih vprašanj. Fenomen Tomosa so bile tudi dirke. Že leta 1956 se oblikuje prva ekipa dirkačev. 3 leta kasneje na Tomosovo pobudo na mednarodni motodirki v Portorožu uvedejo posebno kategorijo motornih koles prostornine do 50 kubičnih centimetrov. Dirkalni Tomos Kolibri postane pionir cestno-hitrostnih dirk v tem razredu in na tej dirki zmaga s poprečno hitrostjo 93 km na uro. V 60-ih gre Tomos na prva tekmovanja v tujino. Razvijajo novo dirkalno motorno kolo DS6, s katerim Gilberto Parlotti leta 69 in 70 osvoji državno dirkalno prvenstvo. Daj gremo skozi soj, skozi morja, skozi vse noči, skozi reke in noči. Sledil je model GP79, ki je na testiranju na letališču Grobnik dosegel najvišjo hitrost 204 km na uro. V zgodovino motociklov in dirk svetovnih prvenstev se zavedno vpišajo imena Luigi Rinaldo, Gilberto Parlotti, Zdravko Matolja, Adrian Bernetič in Janko Štefe, ki je bil 9-krat jugoslovanski državni prvak v motociklizmu. Jaz bi vzel še takšen motorček za čovn. Pusti čovn, moped, moped. Beži, Racman, beži! Uspeh se je pokazal tudi takrat, ko so Tomosovi motorji preplavili popularno kulturo. Film Nočna pustolovščina, ki prikazuje napeto kriminalko v kraji Tomosovega motorja, je le eden od primerov. Tomos je imel svojo proizvodnjo tudi na Nizozemskem. Še danes obstaja v tej državi klub oboževalcev Tomos Netherland. Mnogi celo mislijo, da je Tomos nizozemsko podjetje. V Amsterdamu sta dva velika sejma, tega en je bil Hišva, drugi je bil Raj. In na Raju smo mi razstavljali in tudi bili zelo vidni. Ampak ko so prihajali tam kupci, mladina, mi bi rekel, to je naše, gremo mi jih pijačo in to je naše, to znamo. Veš, kaj sem marsikol ustavil, kako baže. No, ampak, to je bilo, so bili taki lepi. Mislim, da takrat je bil Tomos predvsej na vrhuncu. Zeleno staklo, težko i jako. S
spremljajoče industrije v Jugoslaviji ni bilo. Dobiti v Jugoslaviji en rezervni oziroma del za ugradnjo dovoljne kvalitete, dovolj visoke kvalitete, to je bilo praktično nemogoče. Mi smo takrat kupovali, ne vem, po celi Jugoslaviji. Naši dobavitelji so bili iz Novega Sada, iz Prištine in tako naprej. Ampak to silom prilike. Jugoslavski trg je bil zaprt, tako nabavno, tako prodajno. Enostavno nisi imel drugega. In tista firma, tam gor, Thomas Nederland, no, ki bo ratala potem, je bil naš otok čez železno zaveso. Jugoslavija je svojo vlogo odigrala tudi s politiko neuvrščenih, ki je postala ena njenih bistvenih gospodarskih potez v zadnjih dveh desetletij obstoja. V 31 državah v razvoju je leta 1979 delalo že 2400 jugoslovanskih strokovnjakov. Svoje predstavništva v podsaharski Afriki so dolga leta imela Splošna plovba Piran, TAM, Agrostroj, Iskra, Krka, Ljubljanska banka, imela je kar 4, Tehno Impex in številne druge. Nastajala so mešana lastniška podjetja, kot na primer Gorenje Nigerija in Tomos Gana. V nov dialog obeh celin z vizijo vzpostavitve novega mednarodnega ekonomskega reda, ki bi vzajemno krepil globalni jug in sever, je vstopil tudi Tomos. Tomos se širi tudi v neuvrščene države, recimo ganski premier Kofi Busija, ki je obiskal Jugoslavijo tam konec 60-ih let, se je neposredno dogovoril z Edvardom Kardeljem, da se tudi v Gani odpre obrat Tomosa. In tam sledimo v bistvu neki zrcalni zgodbi, ki je začnila recimo 10-15 let prej za Jugoslavijo. Država se prav tako Gana, se prav tako želi modernizirati, motorizirati, prej so uvažali motorje seveda iz njihove kolonialne metropole, sedaj se želijo sami postaviti to svojo bazo. Ne. Tomos postane kmalo, bi lahko rekli, globalna zgodba Jugoslavije. Prvi generalni direktor mešane družbe Tomos Gana Limited je v mestu Kumasi 20. oktobra 1972 postal Aurelio Flego. Ustanovitveni koprski delež je bil 50%, partnersko podjetje pa je bilo k sreči državno podjetje Gana Industrial Holding Corporation. Državno je bilo v tistih časih v Gani dobro, saj se je mlada buržoazija hitro ujela v še sveže pasti zahodnega kapitalističnega poslovanja. Aurelio Flego je nedvomno oral ledino, saj je z prvih nočitev v hotelu ustvaril dobro stoječe podjetje s 120 zaposlenimi. Je bilo zelo težko, mislim, da so sploh sprejeli moped kot tak. Tam so bili, v Gani so v glavnem bili Japonci, japonski motori, ampak težki motori. Honda, Kawasaki, Suzuki, Yamaha. Najbolj znana je bila Honda. Ne? Prav niso smatrali Honda, da je to kot ime, brand name, ampak da je to proizvod. In pravi, ba, vaša Honda je premajhna, mislim, vaša Honda je premajhna in ne vemo, če bo lahko šla na kakre, mislim, izdržala kakre večje razdalje, podnebje in tako naprej. Ne? Tako da je bilo to precej, mislim, težko začetka, da jih prepričati, da je to v redu, da to bo, mislim, tudi če je majhen, da lahko gre tako kot gre Honda ali pa si ostali. Ne? No, tukaj smo zelo dosti vložili v reklamo, ne? Tako da so bile ne veliki, tam imate Honda in pravi, to so zelo veliki napisi v vseh večjih mestih, tako da je bilo znano imeti. Ko je, ne vem, recimo žena šla na trg ali kamorkoli, pravi Madame Thomas. Ganski delavci so v Tomosu lahko po nizki ceni odkupili motorje, zato da bi domačini videli, da je Tomos dober. Dober glas se hitro širi in izvažati so začeli tudi v Mali in Burkino Faso. Kot zanimivost povejmo, da so delavci pogosto iz tovarne izmikali matice in si iz njih izdelovali nakit, ali pa so nadomestne dele, ki so jih potrebovali za svojega Tomosa, enostavno vzeli. A gansko obdobje je bilo lepo, se spominja tudi sin Aurelija Flega. Če si zamislite čas brez mobilnih telefonov, brez interneta, brez telefaksa tudi, celo brez fotokopirnega stroja, ne? Kjer se pravi, greš v eno državo, kjer je namešanica
verske in vojaške oblasti, kjer govorijo angleščino vprašljivega nivoja, kjer se može s tem spopasti in spravo je to čisto drugače kot, kot danes in se mi zdi, da je zanimivost, tudi romantičnost mogoče tega podviga, nekaj, kar je v naših krajih še danes premalo poznano. Ne? In meni se zdi, da je recimo moj oče v tem smislu en precej nor podvig naredil, za katerega smo pa vedno hvaležen, ker mislim, da je z tega podviga sledilo v bistvu najboljša izkušnja mojega življenja in obenem en velik in pomemben uspeh za celoten ta prostor. V zadnjem času opažamo vedno večje zanimanje za Tomos tudi pri turistih, ki v Koper prihajajo s potniškimi ladjami. Takole smo pričakali prihod ene od križark, ki je priplula iz Velike Britanije. Turisti so kmalu po prvih vtisih mestnega jedra, prežetega z beneško zgodovino, vstopili v muzej Tomosove zgodovine. It's beautiful, wonderful. Someone has a collection of items that going back in history for the people of the future. It's beautiful, absolutely magnificent. I'd love to own every one of them. I used to drive into Yugoslavia, Belgrade, Zagreb, Kevgelia, Novi Sad, all over the place. Well, I like boats as well as motorbikes. I love the engine. I've never seen the engine in Tomos, never. I didn't know it existed. I knew these existed, but I didn't know they existed. So it's a pleasure and a privilege to see it today. I think it's very good. I think it's very important that someone takes an interest in things like this so they're not lost forever. So it's very important that the gentleman, I think Stephen was his name, that he collects these things and that he keeps the history going for future generations. I think it's excellent. It's lovely to see them all in such lovely condition and well loved, which they are. Yeah, my sons have rode motorbikes, but nothing like this. They're lovely, aren't they? Yes, I think that we deserve. Mi kot Koper, ne mi štirje, mi kot Koper, mi kot kraj, kot ljudje, ki so tu živeli in delali, en večji, lepši prostor, da lahko pokažemo vse to, kar je Tomos delal. Tomos ni delal samo motorje, delal je foriboard, delal je kopačice, mešavce, ski vlečnice. To mi imamo vse za pokazati, ampak ne v tem prostoru, ker ga je premalo. Že itak je na nek način preveč nabit. In normalno želimo si v bistvu še večje podpore lokalne skupnosti, kot jo trenutno imamo. Vsak motor, ki pogledate, ima na sebi tablico, na kateri piše Tomos Koper. Samo v Kopru ta zgodba lahko živi. In tudi jaz sem pač odraščal z avtomatikom. Drugega načeloma niti nismo poznali, nismo niti vedeli, da obstaja kaj drugega na tem našem svetu. In načeloma tudi zadovoljen sem, da sem odraščal okoli Tomosa, da se zgodba odvijala. Pa navezani smo temu in jaz mislim, da bomo tudi umrli s tem. No, evo. Naša pesem je naša mladost, kako vidar je reka. Muzej Tomosove zgodovine kar kliče po novem sodobnem prostoru, kjer bi se manj znana poglavja naše in Tomosove zgodovine lahko še bolj približala obiskovalcem. Skoraj smo že pozabili, da imamo že več kot 60 let staro blagovno znamko, ki je bila v svojih zlatih letih globalna zgodba. Tomos je opravil pionirsko delo, motoriziral je povojno Jugoslavijo in naš glas ponesel po celem svetu. In to v času, ko so bile police v trgovinah prazne, vrsta za kruh pa zelo dolga. Mladost, kakor vitr je reka in most, naša pesem.